Hello. Okay, in lip, če smo nekaj snimali. Zakaj, ne vem, čas mi gre tako hiter, ne vem kam gre. En let mi je šel tako okol, ne vem, ne vem, kam gre čas, ne vem, zakaj gre to tako hiter, noč ne vem, v glavnem. Ampak ja, jaz mislim, da je zdaj čas, da prijem jaz nazaj. Že zaradi tega, ker je jutri 1. junij, kar pomeni, da se dejansko počasi že poletje začne in mislim, da se s poletjem začnejo tudi kakšni road tripi in tako in mislim, da je fajn, da bi snemala, ker uživam in jaz pri tem snemanju in mislim, da tudi vi uživate pri gledanju kakšnih road tripov. Tako da bomo začeli ta teden. Nič special nimam v misli zorganiziran, kaj bom počela, ampak se bo že kaj najdem. Zdaj le 2 dni imam nekaj bolj tako dneve zabasane, ampak pa se bo tako malo umiri čez teden. Tako da v petek grem v drive-in kino, kako mi čakam, prvič grem. In to sem imela že v mislih lansko leto, pa nisem šla, je bilo to že 2 leti nazaj celo. Ne vem, kdaj se odprl. V glavnem nisem šla takrat in zdaj le, ko mi čakam petek. To, v soboto pa ne vem. Šli smo zdaj že 2krat z družbo v escape room v Vupa in je res hudo. Tako da ful priporočam, pa ni nad sponzorirano. Ampak priporočam vse. Ok. Imam pa v tem vlogu še nekaj za pokazati, eno novo zadevco, ki jo imam doma in malo predstaviti to zadevco, tako da to naprej v vlogu. Zdaj pa najprej, naj se ta dan začne. Ne vem, kaj bom zdaj delala. Popovdne grem pa do strica, malo pogledati. Pa mojega bratrančka. Hotela sem se dajati z vami usest. Pa malo več povedati, zakaj mi ni bilo, pa zakaj nisem snimala. Ampak se mi ne da zdaj to. Bomo to mogoče še na drug dan ta teden. Ali bo mogoče v naslednjem vlogu. Ker se mi zdi brez veze zdaj za to zapravila čas. Tako da, let's go. Samskega moškega imamo tudi že za pogledati. Ampak bom malo pogledala kasnej. Blujček! Kje je Blujček? Več jutra ima frizerja končno. Pa si, ljubica. Tako da imam pol za pogledati samskega moškega. Zdaj bi pa nekaj mogla jesti, sploh ne vem, kaj bi jedla. Zadnje čase mi so... Ne, sploh ne vem, kaj bi jedla. Tako da... Ok. Treba pa ti veči strtra tudi, kakaj načno uporabljam. Po mojem bom jedla vse neko smiče. Z Nutello in... Belo linolado. Moje se bom to naredila. To je bilo spet en luštan dan, drugačka pa sončak, saj to. Tako da, neč grem si zdaj to narediti. Pol pa bom še videla, kaj bom delala. Ne bom jedla vse njih kosmičo, zdaj le jedla bom najprej nektarine, pa si bom pol kasneje nekaj skuhala. In sem že z računalnikom. Kaj pa drugega? V glavnem, tleč nisem nič govorila. Prank komp. In... Veš, ko daš fantom komp, da lahko kar ko gledajo. No, odprem in je odprt mobile.de, torej pač v tonobili. V glavnem, hotela sem... Pustimo se te avte. Hotela sem nekaj drugega povedati, eno bolj resno temo. Na glavnem kanalu, torej na Lana Novak, ki nisem objavljala že 1 let siguran, sem objavljala video z Nejo. Z Nejo sem objavljala že 2019 video na Rexi, ki je ona povedala svojo zgodbo. Pa odgovarjala sva na komentar, na vprašanja. No, zdaj sva pa naredile enako, Nejino zgodbo in odgovore na vprašanja, samo od njeni zgodbi o depresiji. Kar tak zanimiv video, poučen video in mislim, da video vreden pač ogleda in vsake minute, dolge 1 uro pa 2 minute. In jaz mislim, da si morate vzeti čas in to pogledati, ker vam bo veliko dal. Pa veliko odprl, sploh ne vem, mogoče, če se kdo izmed vaših bližnjih bori s čim ali kakorkoli, v glavnem, pejte si pogledati video, ga bom linkala tle gor, pa spodi, posod, v glavnem, pejte si ga pogledati. Zdaj grem pa tole hitro na komp narediti, kar moram. Zdaj sem naredila tist, kar moram, zdaj grem pa
pojest. Vse ne kosmiče. Najboljši vse ne kosmiči so bili meni v Lidlu in jih ne najdem več. Ni. Taki modri pakungi so bili in zdaj sem najdela te iz Mercatora in so tudi v redu. Tako da, zdaj si bom to naredila. Pa, ja, pač pijem, mislim, pijem, jem jih z mlekom. Ni najbolj zdrava varianta, ampak... I really don't care. Res ne. Bila sem pri Tamari, zdaj sem pa domov prišla, ker čakam Nastjo, da pride k meni. Ker sem rekla, da pride na kavico. Pol pa letim do strica v Ljubljano. Se nekaj probam zmeniti. Vidim, če mi kaj uspe. Če bom uspešna pri moji proši. Ledena kava. Zdaj Nastja pride. Ima že napisana, tako da... Blu, Nastja pride. Nastja pride. A prideš ti sem? Daj sedi. Sedi. Petka. Še ena petka. Petka. No. Pač lahko vam samo povem, da je bila Nastja tle, več vam ne moram povedati, ker nisem nič posnela, ker sa dve urci želeli takole in sva toliko veliko si imeli zapovedati, da je bilo to noro. Zdaj se moram pač jim preobleči, ker zdaj res šibam do strica, ampak še ne vem, kaj bom dala gor, mislim kaj. Kada se rabim nekaj zrihtati, ne rabim samo pač nekaj, rabim dati gor vse. Ok, prvo kot prvo, ne se me ustrašiti, gor imam majico za video, ker sem si umiljala se in da sem jih malo posušila, da se jih pol še s finom posušim, danes je že tork. Včera sem ful pozno prišla iz Ljubljane, pa sem šla pa še z mami na eno kavo, tako da sem šla ob 10. večer nazaj prišla, mislim da bo. Tako da, danes se pa zrihtam, ker imam ful enih zadev. Peljam Bluja do frizerja, imam okulista, pol imam pa eno kuharsko delavnico, kako mi čakam, da vidim kako bo, bomo delala za njo. Pol imam pa fotkanje, z Mihom greva fotkat. Eno zadevco, ki vam moram tukaj tudi pokazati, ker sem že včeraj rekla, da vam bom, pa še nisem. Tako da bom tudi to zrihtala. Tako da ja, imam pa pol to za narediti, pa to za poslikati, tako da moram vse zrihtati, kaj bom vzela sabo za oblečiti. Ker še nijem ideje točno, kako bom jaz to speljala. Tako da... Pa imam še cajta, da je to. Hoj. Evo, zdaj je čas, da posvetim nekaj minutk in mašinci, ki vam omenjam že cel vlog, da vam bom pokazala. In sicer gre za Philipsov Epilator 8000. To je taka ful ful lufna nadevca, mislim mašinca, tako res lepa. Blu! Blu! To je taka le zadevca. Tale rose gold obroba res lep dodatek naredi. Tale gum za pržgot pa dve stopnje ima. Pa kot ste videli, ima to tučko. Da lahko vidite vse pač, kar morate videti. In pol poskrbite s tem, da tega pač ne vidite več, ker ponovat noče tega videti. V glavnem ja. Ok, pol pa tole glava, tale glava gre čisto enostavno dol. Tale gumbek stisnete. In date dol. In potem zamenjamo. A ja, še prej za to glavo vam povem. Imamo par nastavkov. Najprej je tale, s katerim v bistvu zmanjšate polje z recimo ki po obrazu, za kakšne manjše predele. Potem imamo še en nastavek. Tako. V bistvu s katerim lepo drsite po koži, pa ne vem, zakaj pravzaprav ne bi služil. Tega nisem še uporabila. Potem gremo pa na naslednjo glavo. A ja, no, zdaj damo to dol. In damo gor tole. To je pa britvica v bistvu. Kot vidite je za suho in mokro britje prav tako tudi epilator. Epilator naredi to, da v bistvu potegne ven dlako. Tale stvarca pa naredi tako, kot britvica v bistvu samo lepo pobrije. Tako da to, potem pa tukaj gor damo lahko tale nastavek za 3 mm, če želite kakšno stvar pobriti samo na 3 mm, naprimer. Naslednja glava. Tale. In spet imamo nastavek za 3 mm. In pa tale zadeva. To je pa krtača.
katero lahko lep peeling po telesu naredite. V bistvu ta epilator je tako res vse v enem. In še zadnja stvar, na katero sem bila res presenečena, je pa tale glava. Tole je pa za trdo kožo na stopalih. Ima tudi 2 stopnji. In na to sem bila sploh presenečena, da je to. Tako da v bistvu tale za trdo kožo na stopalih pa za peeling mi je res tako hudo. Tako da jaz bom zdaj uporabila tole britvico. Tole. Pa res mi je lepo. V glavnem, tale mi je sploh ful všeč, ker je tale roza barve in je tak res lep dodatek. Je pa tudi res to, da v bistvu je taka mehna zadeva, vržeš eno zopotovalko in jo vzameš kamorkoli. Tako sem rekla, za suho in mokro pritje, kar pomeni, da lahko potušam, lahko pa kjerkoli vam zapaše, se pač pobrijete. Tako da, tole je ena super zadeva. Ok, zdaj smo pa par minut temu namenili, da gremo pa lahko naprej na vlog. Pet, greva ven. Pridi, greva ven. Greva. A ti greš tudi ven, naprav. Si redi, da greva k frizerju? Moši če k frizerju, ne? Pa sem špičal s to všisama že. Sedi. Daj sedi. Ok, pa pa prostor. Pa boš pa lep. Bilo je prevezan. Še jaz. Pa na špičem. Ne bilo, gleda do Saše. Ja. Evo. Aha, ful dobro drži. Dala sem ga, zapičim domov se spakirati. Pol pokažem, kaj bom vse vzela za eno fotkanje s sabo. 2 lokacije imam zdaj v glavi in ne vem, na kjero lokacijo bo pa šla, to pa videla pot. Tako da se pa tole odložim, ker zagrim na cesto. Da ja. Tako velikrat sem že rekla, da mi gre ful na živce, ka folk prav, ja, sej kaj, vi naredite eno fotko, objaviš na Instagram, pa zaslužiš. Ja, če bi bilo to tako easy, bi verjetno delil čisto vsak, pa čisto vsak bi uspel temu. Prvo kot prvo rabiš najeti eno lokacijo, jaz sem danes 2 v mislih, pa bomo videli kam, no jo bo pot odpeljala. Drugič, rabiš ujeti nek čas, sploh recimo jaz hočem nek golden hour, nek sončen zahod, bla bla bla. In tretja stvar, rabiš 1 milijon enih zadev v sabo vzeti. In nič ne smeš pozabiti, ker če pozabiš, pol pač ni dodelan tako, kot mora biti. Tako da se grem zdaj spakirati, da bom imela za pol vse pripravljen, ker bom v bistvu delati iz kuharske delavnice, grem direktno to fotkati. Tako da moram zdaj vse pripraviti. Okay, ne vem, a bi dala gor oblekco, a bi dala gor kopalke. Po mojo bom vzela kopalke. Oblekco, 2 oblekci, kratki hlače pa 1 majico. A ja, bom vas pa itak vzela s sabo na slikanje. Upam, da bom danes kaj več posnela, kaj ponavad posnamam. Ampak, videla, ponavad sem pol toliko v delu in pač mi sem hitiva tako, pač bo vse ratel, da pol vedno pozabim snemati, ampak bom danes bom vzela s sabo tripod. Pa odbojnik rabim, da ga ne pozabim slučajno. Pa to, kar bom spakiran, moram sebo vzeti. Zdaj se pa oblečem za okulista. Evo nič poseben ga, tale torbica, da malo poživi se skupi, vse ostalo je pa black. Tako kaj vedno. A ste redi na bluja? Dej vsi se gor. Kje so vsi se? Vsi se dej gor. Dej vsi se gor. Jo ti momoj. Joj, kaj lep. Ma, fuj, ne mi. Kako si ti lep, jo? Kako ti si zdaj? Vzunje je tema, tako da več kot očitno sva z Mihom že slikala in več kot očitno spet nisem snemala. Ok, in zakaj se to recimo uporablja sploh? Wow. Skus hočeš biti v vlogu, pa kasneje vam nočeš biti v vlogu. A tudi živa nočeš reči? Ne. Pa pa spidi stran. Blu, pridi sem, da te posnamam še. Kaj seš tam? Kaj še si?
Na kameri izgledamo redo. Ok. Lazanjo so pojedla. In ni bila to grozna. Res. Tako da mislim, da za prvič mi je šlo čisto redo. Miha? V glavnem, na Big Bang otvoritvi sem. In zdaj bo ta muzika tle nabijala. Likalnik sem vzela. Znižanje, če koga zanima, pa bomo sprobali, kako to deluje. Oh my god! Oh my god! Youtuberi! Kaj si vzela? Gramofon. Glej, a ni lepo. Čudovito. Zelo. Prej in potem smo začela še in špila. Super, vrhunsko. Konzola. Konzola. Oh, bravo! Koncent. Ugodnosti. Ugodnosti. Poči. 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 Ni. Se. Se. Počitnice. No, sam tok, da boste vedela, Miha vam je preigral JBL flaškico, da bo v stilu zvočnikom. Da bo totalno v stilu. Čakava Kajo, ki gremo na, na pjačo. Dobro tek, Kajči. Ah, hvala. Jaz te kolo najbolj fans. Mi dva živiva zdravo in pač Miha je na boj. Jaz pa cukr, čokoladni cukr. Karamelin cukr. Ja, zdravo. Ma, ni panike. Druge stvari trpimo v življenju, veš, pa vse to si prevošim. A nimaš do sladkega življenja? No, ne, vse to vedno reče, svoje življenje je tako krenko, da moram pa izkrati cukr. Pa se itak vzameva to go. Yes. O, je vroče. Okay. Končali smo kavico. Zdaj gre pa hitro sem iskat v Subway sandvič in pol pilem mihca na faks, jaz grem pa domov. Sem že doma, preoblečena in zdaj je čas, da odprem tale moj likalnik. In rokavičko dobimo, se ne opečemo. Takole lepo Philips vrečkico, zato da damo lahko, da ga lahko pospravimo noter. Tako bom rekla, mogoče se rabim še malo učiti delati s tem. Tako da za enkrat ga bom pač pospravila, dokaj ga ne bom pač en dan res rabila. In bom pol, bom pol probala zlikati eno zadevo. Ampak, ne vem. No, tok da vas updatem, jaz se vsako uro slabš počutim, razsežam. Ne vem, kaj mi je. Tako res, res se zanjšit počutim. Sko smrkam, to mi gre najbolj na živce. Pa grom je tok nerealno boli, da komi požiram. Tako da jaz upam, da bom jutri že v redu, ker bi res bila rada v redu. To mi gre res na živce, ker ne moram tako normalno požirati. Tako da. Gre malo sad doleda pojesti. To pomaga. Imam Ben & Jerry-a Chocolate Fudge Brownie. To je tako najjači sladoled. Presežam. Ful sem bila proti Ben & Jerry-ju. Ne vem zakaj. Enkrat mi ni bil dober. In jaz tako, ne, jaz tega ne bom jedla. Pa sem ga pa kupil. Pa sem ga pa vzmazala. Santa, jaz sem vegan.
ker ni bilo normalnega in vegan je tako, kot da bi bil sladoled z vodo narejen in ni tako najboljši, je bolj navaden, ampak čudim z ga. No, se ponedeljki ne zaključujem tale vlog. Zdaj le sem inam za eno stvar, ki sem ful živčna zaradi te zadeve, ker bo to nekaj, ki me bo spremljala cel life pol. Tako da, ne vem še. Mislim, vem, pa sem se že odločila, sem že potrdila. Zdaj čakam datum in se vas bom sabo vzela. Vse boste videli, zakaj se gre. V glavnem, vse, v pravem času. Dol napiše, kaj mislite, da je. Bo pa zelo zanimivo. In se pa eni strani ful veselim. Da ja, ok, to je to. Se vidimo v naslednjem vlogu. Uživajte, radi se imejte. Čau, čau.